Gospod Ilinčič, kako pa komentirate dejstvo, da včeraj v Celju na koncertu operni Hari je odprla dejansko to predstavo operna arija oziroma overtura Rinci, ki je bila mimo grade Hitlerjeva najljubša, bi rekel, pesem, če se tako izrazim, in pa novinarji smo tudi ugotovili, da na UKOM-u, se pravi na državnem organu, ki predstavlja mnenje, uradna mnenja vlade, da tam tudi, če človek pokliče, med vezavo, med uslužbenci, igra seveda mala nočna skladba Wolfganga Amadeusa Mozarta. No, kar se tiče Mozarta, je razumljivo, mala nočna glasba človeka vodi k spanju. To se pravi, da to za državne uradnike je že v redu. Grozljivo pa je, da gospodje ne poznajo Jakobusa Galusa, ki bi lahko kot slovenski avtor bil na tej glasbeni medigri. Kar se tiče Richarda Wagnerja in te njegove opere, jaz se bojim, da bojo počasi na Koprskem začeli igrati Giovineco, fašistično himno, in morda v naslednjih časih bodo začeli slovenske proslave z kakšnim, kaj, Deutschland, Deutschland, über alles. Kajti človek se ne bi čudil, še posebej glede na to, kako delajo z našimi slovenskimi ljudmi na Koroškem. Zavedati se je treba, da Avstrija ne bi imela države, vkolikor ne bi bilo koroških partizanov, kajti to je bil pogoj leta 1943, ki so ga zavezniki postavili. In po koncu vojne se je izkazalo, da edini protifašistični boj kot izpolnitev tega pogoja, da dobijo državo, so bili slovenski partizani. Na Dunaju v vojnem muzeju je cela hala posvečena slovenskim partizanom, so noter slovenske knjige in fotografije in podobno. Danes nas pa ti ljudje, ki so sodelovali s Hitlerjem, kajti Anschluss ni bila prisilna priključitev, ampak je bil to bratski objem, danes nas pa ti ljudje tolčejo po glavi. Žal pa o tem bistveno več vedo drugi. Slovencelni so tiho, Ljubljana je tiho, ker je posrana in se ne upa neč reči. Vedeti je pa treba, da je berlinski radio pred približno letom dni imel oddajo o tem in to oddajo je začel z slovensko, koroško, partizansko pesmijo. Potem so pa eno uro razlagali, kako morajo biti Avstrijci hvaležni nam Slovencem, da sploh imajo državo. Mi pa nič.